Se Kočevci zavedajo, da ležijo na naftni ploščadi? Morda nekoliko provokativno zastavljeno vprašanje, pa vendarle. Kočevska velja za eno izmed regij, ki ima največjo gozdnatost v Sloveniji. Ta znaša preko 80%. Kako in zakaj se vseh teh naravnih danosti ne izkorišča dovolj? Iz kočevskih gozdov se vozi pretežno hlodovina, ki pa, kot vemo, prinaša najmanjšo dodano vrednost. Naj spomnimo, da je bilo lansko leto v občini Kočevje tematsko leto vizij, v katerem so bile izpeljane razne aktivnosti, kot so festival lesa, okrogle mize na temo Les je naše bogatstvo, predavanja in še bi lahko naštevali. Kje so sedaj vsi ti zaključki in ideje? Je vse ostalo le pri besedah? Kočevje je eno izmed mest, ki ima po statističnih podatkih Zavoda za zaposlovanje Republike Slovenije največjo stopnjo registrirane brezposelnosti, ki je po zadnjih podatkih za mesec januar 2014 znašala kar 24,2%. Kaj se dogaja v občini Kočevje? Podjetja se zapirajo, tisti redki, ki si želijo delati in morda svojo proizvodnjo celo širiti, pa v tem okolju težko pridejo do pomoči. Poglejmo si, kaj o veliki stopnji brezposelnosti in neizkoriščenosti naravnih danosti povedal predsednik Državnega zbora Republike Slovenije Janko Veber. Moram priznati, da sem razočaran v teh treh ali pa skoraj da že štirih letih lokalne samouprave v Kočevju v zadnjem obdobju. Namreč, ko se je po nastopu gospodarske in finančne krize Kočevje znašlo v izjemno zahtevni situaciji zaradi ponovnih stečajev in velikega števila odpuščanja, je takratna vlada sprejela odločitev in omogočila prednost. Kočevje je prav na vseh razpisih sprejela program Pokolpje, iz katerega se denar namenja prav samo za območje Kočevske in seveda tudi Bele krajine. Premalo je bilo narejenega žal v tem obdobju in ne da bi se brezposelnost zmanjševala, še celo povečala se je, kar kaže na to, da enostavno ni bilo dovolj volje očitno, da bi vse te priložnosti izkoristili. Sam osebno si bom prizadeval še naprej za to, da predvsem se nadaljuje investicija proti Kočevju, ki je vezana na izgradnjo železniške infrastrukture. Že prej sem omenil tudi bencinski evro, ki ga močno potrebujemo ravno zaradi posodobitve infrastrukture. In ne nazadnje, prispeval sem veliko tudi v občinskem svetu k temu, da smo sprejeli amandmaje, ki zagotavljajo tudi tam okrog 500-600 tisoč evrov za to, da se lahko pomaga gospodarstvu, bodi si za odkupom prostorov podjetij, ki so šli v stečaj in ponovne vzpostavitve proizvodnje, bodi si zamenjave teh in tudi zadnje dogajanje, ki se je zgodilo v Kočevju, ko niso prisluhnili podjetju, ki je želelo racionalizirati svojo proizvodnjo in biti uspešnejše, me skrbi in upam, da bomo z opozorili tudi v občinskem svetu uspeli in preprečili takšne ukrepe, ki dejansko ne pomagajo k zmanjševanju brezposelnosti. Žal ugotavljam, da se pač ne posveča temu dovolj velike pozornosti, bistveno premajhne in posledice so tu. Med posledice, ki jih omenja predsednik Državnega zbora, sodi zagotovo tudi nedavni protestni shod podjetja Rotis. Samo rezultat tega, kar sem vam poskušal razložiti, je tudi ta protestni shod. In upam, da je ta protestni shod odprl oči in da strnemo moči še bolj tisti, ki se zavzemamo, da ta denar v gospodarstvo prihaja hitreje, tako iz občinskega proračuna, kot tudi iz državnega. In tudi, če se pogovarjamo o lesu, ena od mojih konkretnih prizadevanj ob tej ujmi, ki je nastala, je bila, da sem pravzaprav angažiral podjetje Snežnik, da je dalo svoje podatke ministru za kmetijstvo, zato da bi lahko to bilo eno od podjetij, preko katerega bi izpeljali sanacijo te obsežne lesne ujme v Sloveniji. To je en velik izziv in upam, da bomo pri tem uspešni. Tudi minister Dragonja vzpostavlja kontakt s podjetji na Kočevskem, ki so vezane na lesno proizvodnjo. Malce lahko namignem, da bo poskušalo priti do povezovanja podjetij tako na Kočevskem, tako na Ribniškem, kot tudi na Notranjskem, zato da bi se v tem območju oblikovalo podjetje, ki bi lahko peljalo tako odkup, kot tudi predelavo lesa v prihodnosti.